Dobro večer, otroci. Po dolgem času se spet vidimo in slišimo. Nocoj je na vrsti pravljica Leopolda Suhadolčana, znamenitega pisatelja Domaj Žirov, ki nam bo nocoj pripovedoval o 12 slonih. Pa prisluhnimo. Oče je zaslišal Barbaro, kako ga je klicala z dvorišča. Najbrž si je spet potolkla kolena, je pomislil. Pohitel je na balkon in pogledal dol. Barbara je mentrala z nogami po pesku in se sploh obnašala kot kakšen majhen slon. Preden pa jo je oče vprašal, če ima še cela kolena, so njeni koraki že zacepetali na stopnišču. Potem je poslonje butnila skozi vrata in vzkliknila. Očka, imejmo slona! Slona? Se je začudil oče. Nato si je Barbaro posadil na kolena in se ji nasmehnil. Veš, se sploh ne vem za naslov nobenega slona. Ah, malenkost! Pogledala bova v telefonski imenik. Tam so vsi naslovi, je rekla Barbara. Oče se je znova nasmehnil. Nato pa jo je postavil na tla in dejal. Tako, Barbara, malo sva poklepetala o slonih, zdaj pa moram končati svoje delo. Jaz pa sem mislila, da se bova cel dan pogovarjala o slonih, je vzdihnila Barbara. Oče je ni več slišal. Spet se je zatopil svoje delo. Barbara je stopila k oknu. Nenadoma je na koncu ulice zagledala nekaj velikega in širokega. Počasi se je pomikalo proti njihovi hiši. Slon! Slon! Je zaklicala in zdirala po stopnicah. Stekla je čez dvorišče in od tam na ulico. Mimo je počasi prilezel visok in širok, težko naložen tovornjak, ki mu je zadaj bingljal cunjast repek. Ko se je odzival dalje, se je Barbara še dolgo ozirala za njim. Glasno je pomislila. Pa je bil slon! Zagotovo je bil, samo delal se je, kot da je tovornjak. Šla je dalje po ulici in je ustavljala ljudi. Čakam na slona, ste ga mogoče videli? Ženska z velikim klobukom jo je najprej začudeno pogledala, nato se ji je nasmehnila, jo pobožala po laseh in odhitela dalje. Če boste kje videli slona, mu povejte, da ga čakam. Mož z debelo pipo je zamomljal. Takole, bom puhnil van in ga bo odneslo k tebi. Barbara se je glasno zasmejala. Mož s pipo pa je odkorakal in za njim se je vlekel dolg, dišeč dim. Če boste srečali slona, mu recite, da sem že hudana, ni olikano, da zamuja z obiskom. Kmetica z veliko košaro jabolk in hrušk je prikimavala z glavo, rekla pa ni nič. Barbara je zavila v trgovino, na pošto, k peku ter spraševala. Je bil slon danes že kaj pri vas? Ljudje so prikimavali in odkimavali, kakor jo je kdo razumel. Vsi pa so ji obljubljali. Sloni ne morejo dolgo živeti sami, zato se bo mogoče še danes oglasil pri tebi. Barbara je domov grede vsa srečna poskakovala po pločniku in si prepevala. Oče in mama sta jo svečano oblečena že čakala na pragu. Z očkom greva k teti na praznovanje, je rekla mama. Glej, da boš pridna. Kar pojdita, je odgovorila Barbara. Nato pa zaklenila vrata za njima. Tekala je sem in tja in pospravljala stanovanje. Slon lahko vsak trenutek potrka, si je rekla. Svojim punčkam, medvedku, pajacu je naročila. Le glejte, da se boste lepo obnašali. Slon je iz ugledne družine. In ko je že bila pripravljena na obisk, še zmerom ni nihče potrkal. Hodila je k oknu in pogledovala na cesto. Koliko ljudi hiti po ulici, je pomislila. Slona pa ni nikjer nobenega. Pa se je spomnila. Kaj pa, če že stoji pri vratih? Sloni tako radi pozabijo na zvonec. Odklenila je vrata, pokukala na prazen hodnik. Nato pa se je vrnila do okna. Se naslonila na okensko polico in si žalostno podprla glavo z rokami. Bom že povedala temu slonu slonastemu, kako sem ga čakala, je zadrževala solze.
Tedaj je nekdo podrsal pred vrati. Barbara se je zapodila po hodniku in odprla vrata na stežaj. Na pragu je stal slon. Zamomljal je. Dobar dan, jaz sem Sebastian. Mislil sem že, da te ni doma. Seveda, pokopa, kar pozabiš, da imamo zvonec, se je našobila Barbara. Ko pa je zaprla vrata, za njim se je nasmehnila. Očka pa je rekel, da sloni sploh ne morejo skozi naša vrata. Komaj ga je posadila za mizo, je na durih zazvonilo. O, to pa gotovo ni slon, ko zna pozvoniti, si je rekla Barbara in že odpirala vrata. Kako se je začudila, ko je na pragu zagledala kar dva slona. Večji je zatrobentel. Jaz sem Jakob. To je pa moj mlajši brat Filip. Rekli so, da nas vabiš na obisk. Le naprej, le naprej, je vabila Barbara in jo odpeljala k mizi. Predstavila jima je Sebastiana in še rekla, ta je pa tisti, ki ne zna pozvoniti. Filip se je zagledal v punčke, nato pa vprašal, a te punčke ščipajo? Jakob ga je poslonje pogledal in dejal, ne boj se jih, saj imaš debelo kožo. V tem so se zatresla vrata, da so zapele vse šipe v hiši. Koma je Barbara odprla, so se zvalili k njej na hodnik trije debeli sloni. Mi smo pa trije, smerom skupaj, Miha, Luka in Ferdinand. Barbara se je smehljala. Bolje trije sloni kot nobeden. Prinesla je stoleše iz spalnice in jih povabila k mizi. O, mi smo pa lačni, so zanosljali v en glas. Barbara jim je postavila na mizo poln krožnik keksov. Mama jih je napekla za praznovanje, je pomislila. Še dobro, da jih je pozabila doma. Preden se je obrnila, je bil krožnik že prazen. Miha, Luka in Ferdinand so se igrali z njim, metali so ga visoko do stropa in ga lovili kot žogo. Preštela in skliknila, ojej, saj vas je že šest. Če misliš, da je kdo odveč, kar povej, je rekel Jakob in užaljeno povesil trobec. Ne, ne, je hitela Barbara. Najraje vidim, če je pri meni na obisku šest slonov. Prav tedaj pa je tako močno pozvonilo, da je hišni zvonec skočil iz stene in odcingljal navzdol po stopnicah. Barbara je poskočila in odprla vrata. Na stopnišču se je gnetlo slonov, da jih je komaj preštela. Eden, dva, tri, štiri, pet, šest, ojej. Pravkar gremo za bo zdravnika, je rekel slon z najlepšimi okli. Pa smo se glede oglasili še malo pri tebi. Kliči me kar Florian. Še šest slonov, ojej, še šest slonov, je vsaj sebe mrmrala Barbara. Nato pa zaklicala, stopite, le vstopite. Kuhinja je bila zdaj od stropa do tal, založena s slonjimi telesi, nogami, uhli, okli, trobci, repki. Barbara pa je prinašala stole, iz jedilnice, s podstrešja, od sosedov. Filip je vprašal Jakova, zakaj pa ima stric Silvester tako velik uhel? Jakob ga je slonasto, divje pogledal pa zatrobil. Joj, kako pa se obnašaš na obisku? Vse lahko pojeste, vse popijete, je vsaj sebe čebljala Barbara. Samo na skodelice pazite, sploh na tisto z rdečim robom, ki si jo dobila za rojstni dan. Najbolj pa sloni pazimo na skodelice. Barbara jim je prinašala piškotov in bombonov. A če je hotela priti od domare do mize, je morala čez sedem velikih slonjih hrbtov in se spustiti po treh dolgih trobcih, nato pa spet nazaj preplezati pet slonjih hrbtov in se po treh spolskih belih oklih zapeljati na mizo. Felix, ki je veljal med sloni za največjega pisatelja, je sedel za očkov pisalni stroj in napisal pismo. Draga teta, vsi smo zdravi in imamo sončno vreme in te lepo pozdravljamo. Silvester si je ogledoval slike na stenah in trobencljal. Ah, kakšne smešne podobe! Sloni že nismo taki! Florian pa se je obračal pred ogledalom in se šobil. Pa to vaše ogledalo! Če se pogledam v reko, se mi okli stokrat lepše svetijo. Tako, zdaj bom pa pospravila posodo, je rekla Barbara. Pomagali ti bomo, se je ponudilo 12 slonov. Ne, ne, vi ste moji gostje. Gosti pa ne pospravljajo. 12 slonov pa je že lovilo posodo in jo podajalo Barbari, ki jo je zlagala v omaro. Male, srednje in velike krožnike,
Pisane porcelanaste skodelice, bele, rumene in zelene skledice, trebušasti čajnik, okroglo in še bolj okroglo sladkornico, visoke in nizke kozarce in kozačke, da je nazadnje ostala na mizi le še bela skodelica z rdečim robom. Ko jo je pograbil Benjamin, najmlajši, mu je padla z mize, vendar se ni razbila, ker se je ujela na veliki silvestrov uhelj in je le narahlo zdrsnila na tla. Joj, moja skodelica, je zaklicala Barbara, hodili jo boste. 12 velikih slonov je tiho obstalo. Na tleh med njihovimi težkimi nogami je ležala drobna, krhka skodelica, kot da se v gozdu med visokimi, orjaškimi debli svetlika belo golobje pero. Potem je Barbara počasi splezala z njihovih hrbtov in se spustila k skodelici. Pobrala jo je in se sprehodila z njo med nogami slonov, kot da je zašla med mogočna drevesa, ki imajo za krošnje velike slonje trebuhe. Še nikoli se ni počutila tako varno in je svojo belo skodelico srečno prispela na spodnji konec kuhinje. No, Benjamin, zdaj pa povej Barbari pesmico, je rekel Avguštin. Ko pa nobene ne znam, se je spačil Benjamin. Znam samo stati na eni nogi na steklenici. Brž so prinesli steklenico z dolgim, ozkim vratom. Benjamin je urno splezal na njo in stal na eni nogi na njenem ptičje tankem vratu. Vsi so glasno zaploskali. Benjamin pa se je priklanjal kot v cirkusu. Znenada pa je Benjamin zavekal. Ne morem dal, ne morem dal. In poprijeti je moralo 11 slonov, da so ga spravili z steklenice. Potem se je 12 slonov privezalo zrilici za repe, Florian pa je zaklical Barbari, pokaži nam svoj dom. Barbara je popeljala svoje goste iz kuhinje v spalnico, za njo pa se je pozibavalo 12 slonov. Spredaj Benjamin, najmanjši, zadnji Avguštin, največji, kakšna dolga in debela vrsta. Pravkar so stopali mimo postelj, ko je Fridolinu, najdebelejšemu, spodrsnilo in se je zvalil v očkovo posteljo, ter naredil v njej med blazinami tako veliko jamo, da je padel vanjo Benjamin in je na dnu jame žalostno zajokal. Sloni so se zbrali okrog jame in so se mu smejali. Oh, ta velika očkova postelja, je vzdihnila Barbara. Grdo pogledala slone, nato pa segla z rokami k Benjaminu, da bi ga rešila iz jame, a je še sama zdrsnila vanjo. Sloni so tiščali svoje velike trebuhe drug od drugega, da jim ne bi popokali od smeha. Barbara pa jim je klicala iz jame. Kaj se režite kot sloni? Pomagajte raje! Sloni pa so razigrani topotali okrog velike jame v postelji in njima še nagajali zrilci. Potem je Avguštin, ki je imel najdaljši rilec, segal k njima in ju potegnil iz mehke jame. V sloni vrsti so nato odkorakali dalje, in že jih je Barbara pripeljala v svojo sobo in so se ustavili pred njeno belo posteljo. In je Filip vprašal Jakoba, kako pa spi Barbara? Jakob ga je slonasto pogledal in dejal, Barbara spi kot Barbara, sloni pa kot sloni. Barbara se jim je še enkrat nasmehnila, nato pa legla v svojo posteljo, 12 slonov se je sklonilo k njej. Preden je zaprla oči, in mi še ponagajala, lahko noč posi slani na pomoč. Potem se je 12 slanov zazibalo, sem tja, da se je z njimi mehko, mehko zazibala Barbarina postelja. Zazibala se je cela hiša, mehko, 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 da so zaspale vse deklice. Nato pa je 12 slanov tiho odšlo iz sobe in še bolj tiho po hodniku, še bolj, bolj tiho skozi vrata in še bolj, bolj tiho, tiho po stopnicah in še najbolj tiho, tiho, tiho iz hiše po dolgi ulici. Tiho, dragi otroci, Barbara že spi, kaj pa vi? Moji otroci še ne spijo. Kmalo odšli spat. Tako tudi vi. Lahko noč. In sanjajte o 12 slonih.